30 letja že zvenijo Slakove viže. V vseh teh letih se je seveda zgodilo veliko lepega, veliko je bilo dobre volje. Pa vendarle se je tudi solza utrnila na licu, ko so pred 20 leti izgubili svojega prijatelja, svojega pojočega Slavčka. Takrat se je smrtno ponesrečil Jože Šifrer. No, poglejte, v vseh teh letih, rekel sem že nekje na začetku, da so Slakovi muzikanti izračunali, da so v teh 30 letih bili kar 9 let z doma. Ja, in kdo jih je pravzaprav v teh letih najbolj pogrešal? Seveda njihove žene. Namreč ni lahko biti muzikantova žena, čeprav zveni to še kako imenitno. Veliko je potrebno odrekanja in marsičesa takšnega, pa vendarle so bile žene in bodo ostale tihe spremljevalke, pa vendar še kako pomembne za uspeh nekega muzikanta. Zato, dragi prijatelji, naredimo tokrat izjemo. Zaploskajmo ženam Slakovih muzikantov. Takole, Lojze Slak in fantje z Praprotna. Še enkrat bodo zveneli klarineti. Bye.
Maria.